To spremembo odločitve Ministrstva za notranje zadeve oziroma Katarine Kresal so vpleteni poslovni partner odvetniške pisarne Senica Igor Pogačar in če drži trditev uslužbenca Ministrstva za notranje zadeve Damjana Laha, da je podlaga za spremenjeno odločitev Ministrstva za notranje zadeve oziroma Katarine Kresal načrt zaščite in reševanja MOL, najbrž tudi župan mestne občine Ljubljana. In gre torej za politično in klientelistično zaprt krog. Ministrica Katarina Kresal se je tako v tej nepremičninski krizi aktivno in na državne stroške vključila v reševanje težav nepremičninskih investitorjev, ki svojih nepremičnin nimajo pravzaprav komu podati. Pa tudi sicer je Nacionalni preiskovalni urad, ki se je preselil ob prisotnosti predsednika vlade in drugih visokih funkcionarjev sedanje koalicije v nove prostore, v Drage Pogačarjeve prostore na Dimičevi, deluje ta urad že mesec in pol na črno, kajti novela zakona o policiji še vedno ni sprejeta. Skratka, gre tudi za zagotavljanje delovanja urada, ki nima pravne podlage v noveli zakona o policiji. Tu moram reči, da v poslanski skupini Slovenske demokratske stranke ostro nasprotujemo tako razsipnim potezam liberalne demokracije in Pahorjeve koalicije, saj razmere zahtevajo premišljena dejanja. Na eni strani se vsevprek poziva k varčevanju, znižuje se subvencije za dijaško prehrano, znižujejo se plače javnim uslužbencem in funkcionarjem, po drugi strani pa se skrbi za dotoke velikih sredstev v njihova klientelistična brezna, torej v privatne žepe. Vsekakor smo mnenja, da je ta poteza, to ravnanje ministrice za notranje zadeve Katarine Kresal primerno za poseben podrobnejši pregled tako Računskega sodišča kot protikorupcijske komisije. Kajti že na prvi pogled se vidi, da ta posel ni bil izpeljan transparentno in z zadostno skrbnostjo javnega funkcionarja. Ta ravnanja, ki smo jim pričali tudi v tem primeru spremembe lokacije za prostore Ministrstva za notranje zadeve, so v popolnem nasprotju tudi s predvolilno usmeritvijo liberalne demokracije, kjer so v svoj predvolilni program zapisali, da se bo LDS zavzemala za izboljšanje delovanja pravne države, tako v zakonodajni, izvršni in sodni veji oblasti. Stalnica delovanja je boj proti korupciji, klientelizmu, kriminalu vseh vrst ter zlorabam. Pri tem mora biti zagotovljeno neodvisno delovanje policije, tožilstva in sodne veje oblasti, ki mora delovati učinkovito, kompetentno in strokovno ter neodvisno. To je citat iz njihovega predvolilnega programa. In vse to svoje napoved tega svojega ravnanja so združili tudi v predvolilnem sloganu, da prava pot je pravna pot. Vendar na tem primeru vidimo, da gre za tektonske razlike med besedami in dejanji liberalne demokracije in pa seveda tudi koalicijskih partneric. Poslanska skupina Slovenske demokratske stranke poziva Katarino Kresal, da takoj odpove škodljivo pogodbo s Pogačarjevo družbo Ram Invest in da za delovanje Ministrstva za notranje zadeve in policije zagotovi cenejše prostore. Na razpolago so v Ljubljani prav to. To dogajanje s prostori za Nacionalni preiskovalni urad oziroma s prostori za Ministrstvo za notranje zadeve in pa dogajanje, ki je povezano z Bulmastifi, je zadostna podlaga, da bi ministrica tudi sama odstopila z funkcije, ki jo opravlja. Mi bomo
v nekem primernem času pripravili tudi interpelacijo. Ta možnost obstaja, kolikor se ta ravnanja oziroma te zadeve ne bodo v kratkem času uredile. To se pravi takojšnja odpoved pogodbe in pa poiskanje primernejših prostorov za potrebe Ministrstva za notranje zadeve in pa slovensko policijo. Hvala lepa.